Anton, je kakšna izjava ob rojstnem dnevu? Anton, za filmček je boš kaj povedal? Jaz bi rad, da je večji trampolin. In jaz bi rad hamburger v sekundi. Ja. Ana, ja pija, Živ žal. Nono Darjo malo kontrolira. Zadnjič lepo skakal. O, kaj lepo! Ma jaz sem škatlo videl, samo nisem videl, da hodi okoli. Cela korta polna ljudi. Obisko polno. Kaj pa mamica? Kaj pa mamica za film povedala? Imamo veliko otrok in zabave. In veliko prijateljev. Ja. In Darjo je lepo tudi postregel. Čakaj, kaj so to tako majhne te? Ja, to so od Antonade, Jaše, Liše. Ja, jaz sem Celo z Avstralije so prišli obiski. napravimo vsi Ma si ena packonka ti. Ne smeš. Mama, greš samo tam? Ne, je v redu, ko zelo smo dobili. Bruna ima rojstni dan. Je imela Anton, ima danes rojstni dan. Včeraj ga je imel prejšeš. In Ana pred enim mesecem. Ekola, zdaj pa otroke. Pejdi že, mamica. Jaz bom to Mamica, pejdi zraven. To je za ki mi je šla torto, mama. Mamica pa pržiga takoj. Evo. In tukaj je zbrana kompanija. Babice, vsi gostje. Je res? Tukaj je pa opozicija. Desus je tle. Sledi,